Ker so tudi njihovi zakonski partnerji delali v programu montaže, so septembra lani podpisale dogovor, da gredo njihovi možje na zavod, kar bo njim omogočilo zaščito pred odpuščanjem, pravijo. Pač je bilo rečeno, vi ste tukaj, dokler je kaj od te firme. Včeraj smo pa zvedeli novico, da pač to več ne velja. Lansko leto ni bilo nikjer omenjen datum 30.6., da se program zaključi in 1.7., da je programa konec, da je naše zaščite konec. To nam ni noben takrat povedal. Dokler je sekop, bomo in mi. Dokler obstaja firma, obstajamo mi notri. Naš sindikat o temu ne ve nič, njim je to vse normalno. Predsednik sindikata ni želel odgovarjati na naša vprašanja, je pa pred kamero stopil generalni direktor podjetja. Jaz razumem, da se ljudje, ki izgubijo svoje delo, čutijo prikrajšane, ampak pri tem, kar smo počeli, smo upoštevali vsa zakonska določila in pa vsa določila, ki so bila tudi sprejeta skupaj s sindikatom v lanskem letu, ko se je ta program tudi sprejemal. Tako da nihče ni bil izigran. Program prestrukturiranja, ki je bil objavljen že lani, je predvideval, da se montažno dejavnost v Črnomlju ustavi in preseli na Slovaško, pravi Virant. Po originalnem načrtu bi se to moralo zgoditi 30.6. Glede na potrebe po delu smo to podaljšali, za današnjim dnem pa dejansko prenehajo potrebe po teh delih. V Črnomlju torej ostaja proizvodnja komponent, ki jih bodo prodajali sestrskemu podjetju na Slovaškem, kar pomeni, da bo delo obdržalo okrog 500 delavcev. Dokler bo potreba seveda po kompresorjih oziroma tudi glede na potrebe novega lastnika te lokacije v Črnomlju. Kot smo že poročali, je novi lastnik družba Akrapovič. O tem, kako in kdaj bo selila svojo proizvodnjo v Črnomelj, pa se še dogovarjajo, pravi Virant.